His is thy gospel, preached at thy brat. His is thy gospel, preached at thy brat. Tu kaisam moi gospod, iljau mi. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Gospod z vami. Vhajamo sveto mašo za spreobrnenje. V današnjem evangeliju bomo slišali, kako Jezus očisti tempelj. Ko sem bil mlajši, tam v srednji šoli, se mi je zdelo strašno fajn, ko jih je vse zmetel ven, sem se mislil, še bolj bi jih mogel prebutati. Potem pa, ko sem in se zdaj malo kar razmišljam, kako lahko danes nekako očistimo ali pa pretresemo, rasujemo človeka. Imamo kristijani največji zgled za to na križu, ki je, tako kot pravi Pavel, mnogim pohujšanje, nam pa je vir ljubezni. In če to ljubezen, ki si je z križa, izkažemo drugim v današnjem svetu, ki je tako poln teme in pravzaprav lahko zasije luč. Zato zdaj na začetku te svete maše premislimo, kdaj smo opustili dela ljubezni do bližnja. Gospod Jezus Kristus, v postnem času nas kličeš na pot spreobrnenja in prenove. Gospod, usmili se. S svojim življenjem nam kažeš pot, kako naj spolnjujemo voljo nebeškega Očeta. Kristus, usmili se. Z molitvijo, postom in dobrimi deli posvečuješ naše življenje. Gospod, usmili se. Smili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Molimo. O Bog, vir usmiljenja in vsega dobrega, poučil si nas, da se s postom, molitvijo in dobrimi deli očiščujemo grehov, ko priznavamo svoje slabosti in vemo, da smo krivi, te prosimo. Nenehno nas dvigaj, saj si usmiljen. O našem Gospodu Jezusu Kristusu, Tvojem Sinu, ki s Teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Prvo berilo. Berilo iz druge Mojzesove knjige. Tiste dni je Bog govoril vse te besede in rekel: Jaz sem Gospod, tvoj Bog, ki sem te izpeljal iz egiptovske dežele, iz hiše sužnosti. Ne imej drugih bogov poleg mene. Ne delaj si rezane podobe in ničesar, kar bi imelo obliko tega, kar je zgoraj na nebu, spodaj na zemlji ali v vodah pod zemljo. Ne priklanjaj se jim in jim ne služi, kajti jaz, Gospod, tvoj Bog, sem ljubosumen Bog, ki pokorim krivdo očetov na sinovih, na tretjem in na četrtem rodu tistih, ki me sovražijo. Izkazujem pa dobroto do tisočerega rodu tistim, ki me ljubijo in izpolnjujejo moje zapovedi. Ne izgovarjaj po nemarnem imena Gospoda, svojega Boga,
kajti Gospod ne bo pustil brez kazni tistega, ki po nemarnem izgovarja njegovo ime. Spominjaj se sobotnega dne in ga poveličuj. 6 dni delaj in opravljaj vsa svoja dela. 7. dan pa je sobota za Gospoda, tvojega Boga. Ne opravljaj nobenega dela, ne ti, ne tvoj sin, ne hči, ne hlapec, ne dekla, ne živina, ne tujec, ki biva znotraj tvojih vrat. Kajti v 6 dneh je Gospod naredil nebo in zemljo, morje in vse, kar je v njih, 7. dan pa je počival. Zato je Gospod blagoslovil sobotni dan in ga posvetil. Spoštuj očeta in mater, da se podaljšajo tvoji dnevi v deželi, ki ti jo daje Gospod, tvoj Bog. Ne ubijaj, ne prešuštvuj, ne kradi, ne pričaj po krivem proti svojemu bližnjemu. Ne želi hiše svojega bližnjega, ne želi žene svojega bližnjega, ne njegovega hlapca in dekle, ne njegovega vola in osla, ne ničesar koli, kar pripada tvojemu bližnjemu. Božja beseda. Gospod, ti imaš besede večnega življenja. Gospodova postava je popolna, poživlja dušo. Gospodovo pričevanje je zanesljivo, nevednega dela modrega. Gospodovi ukazi so pravi, razsvetljujejo srca. Gospodova zapoved je jasna, razsvetljuje poglede. Gospod, ti imaš besede večnega življenja. Gospodov strah je čist, ostaja na veke. Gospodove sodbe so resnica, vse so pravične. Bolj kot zlato so zaželene, bolj kot čistega zlata obilje. Bolj, kakor med so sladke, bolj kakor med iz svetovja. Gospod, ti imaš besede večnega življenja. Berilo iz prvega pisma apostola Pavla Korinčanom. Bratje in sestre, Judje zahtevajo znamenja, Grki iščejo modrost. Mi pa oznanjamo križanega Kristusa, ki je Judom pohujšanje, poganom nespamet. Tisti pa, ki so poklicani Judom in Grkom, oznanjamo Kristusa, Božjo moč in Božjo modrost. Kajti, kar je pri Bogu nespamet, je modrejše od ljudi in kar je pri Bogu slabotno, je močnejše od ljudi. To je Božja beseda. Bogu hvala. Bog je svet tako ljubil, da je dal svojega edinorojenega sina, da bi se nihče, kdor vam veruje, ne pogubil, ampak bi imel večno življenje. Gospod z vami, iz svetega evangelija po Janezu. Bližala se je judovska velika noč in Jezus je šel v Jeruzalem. V templju je našel prodajalce volov, ovc in golobov, ter menjavce denarja, ki so sedeli tam. In iz vrvi je spletel bič, ter vse izgnal iz templja z ovcami in voli vred. Menjavcem je raztresel denar in prevrnil mize, prodajalcem golobov pa rekel, spravite proč vse to iz hiše in iz hiše mojega očeta, ne delajte tržnice. Njegovi učenci so se spomnili, da je pisano, gorečnost za tvojo hišo me povživa. Judje so mu rekli, kakšno znamenje nam pokažeš, da smeš tako delati? Jezus jim je odgovoril in rekel, poderite ta tempelj in v 3 dneh ga bom postavil. Judje so tedaj rekli, 46 let so zidali ta tempelj.
ti pa ga boš postavil v treh dneh, on pa je govoril o templju svojega telesa. Ko je vstal od mrtvih, so se njegovi učenci spomnili, da je govoril o tem in verovali so pismo in besedi, ki jo je rekel Jezus. Ko je bil med praznikom Pashe v Jeruzalemu, so mnogi začeli verovati v njegovo ime, ker so videli znamenja, ki jih je delal. Jezus pa se jim ni zaupal, ker je vse poznal in ker ni bilo treba, da bi mu kdo pričeval o človeku. Sam je namreč vedel, kaj je v človeku. Poslušali smo Kristusov evangelij. Za začetek, bratje in sestre, vas povabim v Koper, ne na šoping, ampak nekoliko bolj nazaj, en detalj iz zgodovine mesta, kot uvod v razmišljanje ob Božji besedi. V 14. stoletju, leta 1380, sta bili nekako v Sredozemlju, vsaj tle pri nas, dve veliki pomorski velesili, Genova in Benetke. Bojevali sta se tudi za nadvlado nad Koprom. Benečani so imeli takrat Koper v svoji posesti, Genovežani so ga želeli zasesti in seveda vladati potem v mestu. Pripluli so z ladjami in delno zasedli mesto. V bitki je mesto precej zgorelo in med ostalimi stavbami je zgorela tudi stolnica, stolna cerkev. Takrat je bila manjša, kakor je sedanja stolnica, pa na istem kraju. Ob pogoreli cerkvi so potem trgovci v preddvorju atriju postavili tržnice, stojnice. In potem v naslednjih letih so se naredili načrti za popravilo in tudi za povečanje stolnice do mestnega stolpa ali do zvonika, kakor je stolnica danes, če imamo to predstavo mesta Kopra. Zdeli niso mogli začeti, ker so se trgovci upirali, da bi zapustili tisti atri oziroma cerkveno preddvirje. Bila je ugodna lokacija za razne posle in več časa je trajala ta napetost, da so potem trgovci nekako prisiljeni zapustili ta kraj. En tak odmev lahko rečemo tudi na današnji evangelij, vsaj prvi del, ko Jezus iz templja izganja trgovce. Vidimo, da so bili trgovci vedno podjetni in so znali dobiti lokacije, ki so jim ustrezali. In tako je tudi danes, ko se tudi zdaj ta čas borimo, kaj bo bodo ob nedeljah trgovine zaprte ali bodo odprte in tako naprej, vedno je neka napetost. Podjetnost je dobra stvar, to ni slabo, vendar tudi ta mora imeti neke svoje meje. Danes nam, bratje in sestre, Božja beseda prikaže dva stebra judovskega narodnega pa tudi verskega življenja. Osrednji del zaveze z Bogom in postave so bile zapovedi in jih poznamo kot 10 zapovedi, čeprav vemo, da postava obsega še veliko več, ampak to je to osnovno jedro. Nekako 3 zapovedi do Boga, prve 3 in od 4. do 10. pa zapovedi do človeka. Vidimo, kakšen velik poudarek je dala že tudi stara zaveza tudi na bližnjega. Ne samo odnos do Boga. In tudi Jezus
vemo, koliko je sam poudarjal prav to ljubezen do bližnjega skozi mnoge prilike in skozi mnoge dogodke, ki jih je pripovedoval, doživljal in kako je očiščeval tudi prve tri zapovedi, da bi ljudje iskreno ljubili Boga, iskreno čestili in ne samo zaradi zunanjega videza. To je bil en steber, lahko rečemo ta zaveza z Bogom in 10 zapovedi. Drugi steber, ki je pa omenjen v evangeliju, pa je tempelj, kjer je bilo bogoslužje. Vsak dan molitev, priložnost za molitev, in kot višek večerna kadilna daritev, o praznikih tudi žgalna daritev. Vsakoletna romanja, moški so bili povabljeni 3-krat na leto, da pridejo v tempelj za velike praznike. Poleg tega tudi družine, ampak za njih je nekako bolj izredno rečeno. Jezusa, kakor vemo, so tudi 40 dni po rojstvu prinesli v tempelj in naredili, kot pravi sveto besedilo, po predpisih postave zahvala za prvorojenca. Jezus pa nekako izkoristi to priložnost, da na zunaj pokaže še en globlji pomen templja. Pomen, ki prerokuje o Jezusu samem. Da pravzaprav tempelj ni samo zgradba, ampak je človek in v tem primeru Jezus Kristus. Človek, ki v Jezusu Kristusu postane tisti model človeka, kako se mora očiščevati, kako mora živeti. 10 zapovedi, na žalost jih včasih razumemo kot zapovedi, kot neke ukaze, ampak so lahko bi rekli 10 sredstev, kako se mi kot ljudje v duši in v telesu posvečujemo in očiščujemo. Zapovedi so nam dane kot tista voda, kot krstna voda, ki nam izmije grehe, zapovedi pa kot tista praktična, vsakdanja življenjska drža, po kateri se kot ljudje posvečujemo. Velikokrat si morda predstavljamo, da blagoslov prihaja zgolj od zunaj. Gotovo, duhovniki blagoslavljamo ljudi, zakramenti so tudi blagoslov od poroke, naprej potem krst, spoved in drugi zakramenti, molitev. Ampak tudi človek sam v sebi, svojo življenjsko držo, z izpolnjevanjem zapovedi, sam sebe posvečuje in očiščuje. Danes so nam te zapovedi, da bi vedeli, kako lahko bi rekli, če vzamemo zdrav način življenja, kako zdravo duhovno živeti. Imamo za kakšno telesno očiščenje in zdaj spomladi bo običajno veliko predlogov po spletu, aha, kako se telesno očistiti, kako shujšati, kako začeti negovati telo, kako se ženske pripravijo na poletne praznike in na plažo in tako naprej. Super. Ampak ta duhovni del pa nam je da tudi po 10 zapovedih. Če jih izpolnjujemo, sami sebe posvečujemo in blagoslavljamo in iščemo ta Božji blagoslov. Tako da Jeruzalemski tempelj je ta podoba. In Jezus že takoj pove, kako smo slišali, da bo on tisti pravi tempelj, postavljen v 3 dneh, očiščen greha in smrti, v katerem tudi mi dobivamo
to Jezusovo tempeljsko lepoto. Ne več tempelj, kakor v stari zavezi, okrašen z darovi, zlatom in tudi z bogoslužjem, ampak v Jezusu Kristusu kot tempelj, v katerem se vsi prepoznamo, v katerem smo vsi vključeni in iz katerega vsi črpamo, v katerem se vsi srečujemo, kakor so se ljudje, kot sem omenil, moški, povabljeni trikrat na leto, da pridijo tja in se srečajo tako z Bogom, kakor tudi s skupnostjo. Tako se mi v Jezusu Kristusu tudi srečujemo. V postnem času smo, bratje in sestre, povabljeni, da se na poseben način pripravimo tudi na spoved. Je očiščenje naših grehov, naše notranjosti, ampak ravno tako je očiščenje vsega človeka. Lahko rečemo, cel človek gre k spovedi. In iz tega duhovnega se potem tudi naše telo očiščuje in tudi v našem telesu slavimo Gospoda. Sveti Pavel pravi v enem odlomku, za visoko ceno ste odkupljeni, zato posvečujte Gospoda v svojem telesu. Tako da vidimo, duhovnost je celotna, ni samo ali samo skrb za telo in drugo zanemarjamo, ali samo neka mistika in ni važno naše telesno življenje. Oboje je človek in v Jezusu je to še toliko bolj vidno, ko je blagoslovil tudi naša telesa in toliko bolj naše duše. Vabim vas, da se v teh dneh, ko bo potem proti veliki noči priloženo za spoved, že v teh dneh pripravljamo, molimo, da bi znali obnoviti naše dostojanstvo, krstno dostojanstvo, dostojanstvo Božjega otroka. Prav je, da si vzamemo ta čas priprave in tudi ta postni čas za to duhovno pot. Spoved ni samo, gremo spovednico, tam sem 5 minut in pridem ven. Prav je, če je to eno duhovno romanje v tem času. Če je to en duhovni boj, če je to premišljevanje o svojem življenju, o namenu svojega življenja, o naših odnosih in s premišljevanjem se tudi potem naše misli očiščujejo. Naši odnosi se očiščujejo. In začutimo, da tudi 10 zapovedi, čeprav se z njimi včasih ravno ne kitimo, nismo ravno verjetno dobri v izpolnjevanju vseh zapovedi, jih bomo vsaj skušali bolj razumeti, ne kot neke zapovedi, ampak kot dar Boga, da vem, kako živeti in da vem, kako tudi posvečevati svoje življenje. Tukaj imamo prav to priložnost, da se posvetimo, kakor je Jezus želel posvetiti tempelj in potem posvetiti sebe, da tudi mi s svojim življenjem, življenjem po veri, po zapovedih, sebe posvečujemo in to posvečenje kličemo tudi na druge. Amen. Verujem v enega Boga, Očeta vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje, vseh vidnih in nevidnih stvari, in v enega Gospoda Jezusa Kristusa, edino rojenega Sina Božjega, ki je iz Očeta rojen pred vsemi veki in je Bog od Boga luč od luči, pravi Bog od pravega Boga, rojen neustvarjen, enega bistva z Očetom, in je po njemu vse ustvarjeno, ki je zaradi nas ljudi in zaradi našega zveličanja prišel iz nebes in se je utelesil po svetem duhu iz Marije device in postal človek. Bil je tudi križan za nas, pod Poncijem Pilatom je trpel in bil v grob položen in 3. dan je od mrtvih ustal po pričevanju pisma.
in je šel nebesa, sedi na desnici očetovi in bo spet prišel v slavi soditi žive in mrtve in njegovemu kraljestvu ne bo konca in v svetega duha, gospoda, ki jo življa, ki izhaja iz očeta in sina, ki ga z očetom in sinom molimo in slavimo, ki je govoril po prerokih in v eno sveto, katoliško in apostolsko cerkev. Priznavam en krst v odpuščanje grehov in pričakujem vstajenja mrtvih in življenja v prihodnjem veku. Amen. Bratje in sestre, nebeški Oče nam v svojem Sinu Jezusu postavlja novo svetišče, v katerem se srečujemo z njim. Prosimo ga. Za cerkev na zemlji, da bi bila za vse narode in ljudstva svetišče Božje slave. Prosimo te, usliši nas. Za državne voditelje, da bi v tvojih zapovedih odkrivali tisti temelj sožitja, na katerem je moč zidati civilizacijo ljubezni. Prosimo te, usliši nas. Za kristjane, da se ne bi zadovoljili z zunanjim spoštovanjem tvojih zapovedi, temveč bi v duhu in resnici skrbili za osebni stik s teboj. Prosimo te, usliši nas. Za naše družine, da bi postale živa središča, iz katerih se širi ta evangelij in molitev, ki posvečujeta tudi njihove člane. Prosimo te, usliši nas. Za naše rajne, ki so živeli po tvojih zapovedih, naj uživajo polnost nebeškega veselja. Prosimo te, usliši nas. Gospod naš Bog, bodi naša moč in modrost, da se bodo iz naših src dvigale k Tebi pristne prošnje in zahvale. Po Kristusu našem Gospodu. Hvaljen Bog, Gospod vesolja, po Tvoj dobroti smo prijeli ta kruh, Tebi ga prinašamo, sad zemlje in dela človeških rok naj nam postane kruh življenja. Hvaljen Bog, Gospod vesolja, po Tvoj dobroti smo prijeli to vino, Tebi ga prinašamo. Sad trte in dela človeških rok, naj nam postane duhovna pijača. Molimo, da Bog vsemogočni Oče sprejme našo daritev. Usmiljeni Oče, po teh darovih nam odpusti naše grehe, pomagaj nam, da bomo znali tudi mi odpuščati svojim bratom in sestram po Kristusu našem Gospodu. Gospod z vami. Kvišku srca. Zahvalimo se Gospodu našemu Bogu. Zares se spodobi nepravično, da se Tebi, sveti Bog, zahvaljujemo, ker nas nenehno spodbujaš k krščanskemu življenju. Usmiljen si in dober, vedno znova pripravljen za spravo. Grešnega človeka vabiš, naj se popolnoma zaupa Tvoji dobroti. Nisi odnehal v svoji ljubezni, čeprav smo tolikokrat prelomili zavezo s Teboj. Po svojem Sinu Jezusu, našem Gospodu, si ustvaril novo vez med človeštvom in seboj, tako trdno, da je nobena stvar ne more uničiti. Zdaj, ko doživljamo čas milosti in sprave, nam v Kristusu daješ moč, da se spet vrnemo k Tebi, se popolnoma izročimo Svetemu Duhu in tako iskreno služimo vsakemu človeku. Z vsemi nebeškimi zbori te občudujemo in hvalimo, slavimo moč Tvoje ljubezni
in v Kristusu odrešeni veseli kličemo. Svet, svet, svet si ti, Gospod, Bog vsega stvarstva, polna so nebesa in zemlja tvoje slave, hozana na višavah, blagoslovljen, ki prihaja v imenu Gospodove, hozana na višavah. Dobri Oče, od vsega začetka delaš, kar je dobro za nas, da bi vsi postali sveti, kakor si ti svet. Bili smo izgubljeni in se ti nismo mogli bližati, ti pa si nas neskončno ljubil. Poglej na svoje ljudstvo, ki je zbrano pred teboj in pošli moč svojega svetega duha, da postanejo ti darovi za nas, telo in kri, tvojega ljubljenega sina Jezusa, našega odrešenika, katerem smo tudi mi, tvoji otroci. Tvoj sin edini pravični se je prepustil našim grešnim rokam, ki so ga pribile na križ. Preden so njegove razprostrte roke zarisale med nebom in zemljo, neizbrisno znamenje tvoje zaveze je obhajal veliko noč s svojimi učenci. Pri večerji je vzel kruh, te počastil in zahvalil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel, vzemite in jejte od tega vsi, to je moje telo, ki se daje za vas. Ker je vedel, da bo svojo krvjo na križu vsem zaslužil spravo, je pri tej zadnji večeri vzel kelih z vinom, se ti spet zahvalil, ga dal svojim prijateljem in rekel, vzemite in pijte iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivnost vire. Tvojo smrt oznanjamo, Gospod, in tvoje vstajenje slavimo, dokler ne prideš v slavo. Obhajamo spomin Kristusa, našega velikonočnega jagnjeta, ki je naš mir in naša sprava. Spominjamo se njegove smrti in vstajenja in pričakujemo veliki dan njegovega prihoda in naše večne sreče. Tebi vedno zvesti Bog darujemo sveti dar, ki vrača človeštvu milost sprave, dobri Oče. Ljubeče se ozri na vse, ki nas vabiš k sebi, da se združimo s Kristusovo daritvijo na križu. Tako naj v moči svetega duha vsi postanemo telo tvojega ostalega sina, ki nas vse brez razlike združuje v sebi. Ohranjaj nas v občestvu s papežem Frančiškom, našim škofom Jurijem, da bomo vsi enega duha in enega srca. Pomagaj nam, da si bomo vsi prizadevali za prihod tvojega kraljestva, dokler ne bomo vsi pri tebi, sveti med tvojimi svetimi, skupaj z Božjo materjo, devico Marijo, z apostoli in našimi rajnimi brati in sestrami, ki jih priporočamo tvojemu usmiljenju. Tedaj bomo v novem stvarstvu za vselej rešenim razpadljivosti, mogli iz srca peti hvalnico odrešeniku, ki živi na veke. Po Kristusu, s Kristusom in v Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu Očetu, v občestvu svetega duha, vsa čast in slava na vse veke vekov. Ena priložnost, da posvečujemo sebe in druge, je to, da znamo narediti lep križ. To znamenje, ki ga naredimo na samih sebi, naj bo res spoštljivo, premišljeno, ko izgovorimo tudi besede Svete Trojice, in ko to imamo priložnost, lahko danes, lahko jutri, ob kosilu, ob večerji, ko gremo spat, če je mogoče, pokrižamo tudi drug drugega. Na tak način se posvečujemo. In prav po križu, ki je višek Jezusove ljubezni do nas, sprejemamo njegovo ljubezen, ker se tudi mi pokrižamo in jo tudi darujemo naprej. Da bi znali blagoslavljati v
našem življenju sebe in druge, zmolimo Gospodovo molitev. Oče naš, ki si v nebesi, posvečeno bodi Tvoje ime. Pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesi, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upelji nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh, smiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom, ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika, Jezusa Kristusa. Gospod Jezus Kristus, Ti si naš mir in naša sprava, ker si trpel in umrl za nas, ne glej na naše grehe, ampak na viro svoje cerkve, utrdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni Tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Gospodov mir bodi vedno z vami. Glejte, to je jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vredel, da prideš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Blagor povabljenim na jagnje Tovo gostijo. Molimo za zdravje v času epidemije. Usmiljeni Oče, Tvoj Sin se je rodil, da bi nas odrešil. Prosimo Te, podeli vsem, ki trpijo zaradi epidemije, zdravje, potrpežljivost in moč. V svoji dobroti tolaži bolnike in njihove svojce, nam pa odpri oči za vsako stisko in daj, da bomo trpečim pomagali z dejanji. Naj tudi v bolezni, trpljenju in preizkušnjah doživljamo Tvojo bližino. Podpiraj zdravstvene delavce in vse, ki skrbijo za bolnike. Prosimo Te, naj bodo cepiva in zdravila dostopna vsem, ki jih potrebujejo. Rajnim bratom in sestram, ki so izgubili boj z boleznjo, nakloni večno veselje, njihovim svojcem pa dolažbo vire in pogum. Prosimo Te, naj epidemija preneha, da bomo mogli živeti v miru in blagini. Po Kristusu našem Gospodu. Amen. Sveta Marija, zdravje bolnikov, prosi za nas. Sveti Rok, zavetnik zoper kužne bolezni, prosi za nas. Vsi Božji svetniki in svetnice, prosite za nas. Molimo. Večni Bog, nasitil si nas s čudežnim kruhom, da imamo že na zemlji poroštvo nebeških skrivnostih v Tvojem Sinu. Prosimo Te,
Naj ta daritev obrodi sad v naših dobrih delih. Po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Naša oznanila. Imamo tudi danes kratko molitev. Na začetku, na prvi strani, razpored križevega pota. Ta petek bodo brali birmanci 9. razreda z družinami. Spoved za veroučence po 15. marcu. Zapojmo rožni venec. Tako dobimo na spletu povezavo. Po ure petega rožnega venca na YouTube-u. Posnel ga je senožeški župnik, gospod Pavel Kodelja, ga poznamo s svojimi sodelavci. In včasih molimo, včasih morda si vzamemo čas, ali pa morda ne, ali pa ne bom rekel zdaj, da dejmo nekaj drugega delati, pozdravo pa še rožni venec. Na kakšen krat morda gre, nekaj delamo, pa lahko tudi skupaj s to skupino zapojemo rožni venec. Kakor je tudi rožni venec usmiljenja, Božjega usmiljenja, ravno tako na YouTube-u. Tako da včasih lahko na tak način tudi slavimo Gospoda in nam je tudi to dano na razpolago. Malo seveda moramo poiskati in najdeti. Mislim, da pa za večino vsaj mlajših to ni taka težava. Misijonska skupina ima srečanje v torek. Naši pokojni, od nas se je poslovil Mirko Ivančič, Merče 2B, vaša osmina bo v ponedeljek v Merčah, in Aleksander Novak, pokopan tukaj v Sežani, osmina bo prihodni petek. Glede verouka, zaenkrat nimamo še strani škofije, nobenih posebnih navodil, urejajo to področje skupaj z Nijezajem, torej upajmo, da se bo v kratkem, da rečem tako, kaj sprostilo in da bomo splavali ven iz omejitev in da bomo lahko vsaj proti, recimo, proti veliki noči mogli že imeti tudi kakšne dejavnosti. Ne gre toliko za dejavnosti, kot to, da čutimo, da je tudi nekaj bolezni premagano in da so nam, lahko rečemo, vrata cerkve nekoliko bolj na stežaj odprta. Vsem želim lepo nedeljo. Gospod z vami, blagoslovi vas vsemogočni Bog Oče, Sin in Sveti Duh. Pojdimo v miru. Bogu hvala.